Hej, a je to prvi video v naši novi hiši? Se ne morem verjeti, da nam je sploh ratalo vse preseliti, pa se tu ustaliti. Itak še nismo ustaljeni, ampak še vse skupaj z Lusiko, pa še vse skupaj z Tamalim. Čisto drugi del sveta, bi jaz rekla. Glavnem ja, hej, pozdravljeni v naši dnevni sobi. Vseeno pa vas naj tole tukaj ne preslepi, ker se mi zdi, da je to edina zadeva oziroma edini kotiček, ki je nekako da urejen in stoji na svojem mestu. Še vedno sva v škatlah, tudi če zdaj po enem tednu, mislim, da bova še en dodaten teden v škatlah, ker pač ne utegneva, tu je še Tamali. Po drugi strani pa sva se preselila iz enosobnega stanovanja v štirisobno hišo in dejansko pač nimava dovolj pohištva. Jaz nimam dovolj storage-a, kam bi jaz pač dala stvari, tako da nama oblačila ležijo kar tako po tleh. Jaz vsak dan grebem in iščem nekaj za obleč, to sva nekako tu zrihtala, da se vsaj malenkost boljše počutiva. Ja, drugače pa za vse tiste, ki me niste spremljali, preselili smo se v Cornwall. Cornwall je čisto na koncu Anglije, tak spodnji kotiček Anglije, čisto zahodna točka Evrope. Bom te enkrat od tja peljala, nisem še bila, ampak vsi hvalijo in sigurno glede na to, da tukaj živim, bomo šli skupaj raziskovati vse plaže, pa vse skrite kotičke, pa vse te znane kotičke. Prihaja pa na kanal tudi ta zvrst video, ki se mi zdi, da vas ful zanima, pa meni je velika strast in to je urejanje stanovanja. Ste mi pisali in na Instagramu in še tukaj pod YouTube komentarji, da bi radi videli to urejanje, pa naročanje, pa študiranje, pač vso organizacijo stanovanj. Bi me pa tukaj zanimalo, ali posnamem že zdaj en tak house tour, ko zadeve še sploh niso na svojem mestu, pa je to mogoče taki bolj realen pogled, kako stvari zdaj stojijo. Ali malenkost počakam s tem, pa vam potem na koncu pokažem en ta cel izdelek celotne hiše, torej en house tour dokončan. Je pa to v planu mogoče čez pol leta. Urejanje stanovanja vse pri meni traja tak dolgo časovno obdobje. Ne želim ničesar na silo, vse je premišljeno, vse je naštudirano, vse je pomerjeno, ideje tu, ideje tam, naročanje tega in onega in vidiš, da je fail in še enkrat naročiš in druge najdeš in te zadeve, se vete. Zdaj, ko sva se preselila v Cornwall, sva se tudi oddaljila od vseh možnih trgovin s pohištvom in dekoracijo, ki sva jih imela drugače ta pred vrati skoraj da. Zdaj sva tukaj kar malenkost na samem, glede teh trgovin, tako da bo dela malenkost več. Par trgovin v Cornwallu ni, ki so drugače v Londonu, imajo tudi drugačne trgovine. To je moj prvi paket, pa en paket je na poti. Zadev za dom, ampak te zadeve nisem izbrala jaz. Ta škatla je tak totalno na blef, mene so kontaktirali s Shina, da bi mi radi poslali, ker so videli, da se seliva. Zadeve, ki mi bojo baje, da prišle zelo prav, bojo zapakirali v en paket in mi ga poslali in potem jaz vidim, no, če mi ustrezajo ali ne. Drugače pa pri Shinu nimajo pohištva, to ne, imajo pa ful fajn zadeve za organizacijo, ful fajn zadeve za dekoracijo, ene vaze, umetne rožice, ne vem, okvirje, slike, platna, narepke za sten, lučke, preproge, brisače, za kuhinjo, za čiščenje, za vse možno. Pa tudi moram reči, da imajo zelo, zelo, zelo ugodne cene. Jaz se počutim, kot da je božič, pa dobiš darilo, pa itak ne veš, kaj si dobil, pa tudi ne veš, če ti bo prišlo prav ali ne. Tako blizu bomo, dej nehaj. Au, kaj pa imamo to? Škatla je polna, o, wow. Prva stvar, prevleka za pojšter, nov stil bom rekla temu. No, zdaj si pa naredila čisto razliko. Ne najin London stil, to je najin Cornwall stil. Niste še videli hiše, ampak je drugače, kot je v Londonu. Tako bolj domače je tukaj. Prva zadeva nam je všeč, ne? Nama je všeč prva zadeva. Wow, Marela! Dejansko na ovno ima niti ene Marele. Pa živima v Angliji. Ne dežuje to, kot misli folk, da dežuje. Ne smem je dati nad glavo. To tisti vraževerni veste, o čem govorim. Umetniška. Če si jaz to prav predstavljam, je brisača. Ko prideš izpod tuša, to vržeš gor in pa če opereš glavo, imaš še tu brisačko za lase. Ej, cute, pa še je moja barva. To rabiva! Je smešno, ampak to rabiva. Ko stopiš iz tuša. Life is too short to spend time with anything what suck the happiness out of you. Ki s njim se pa strinjam. To so pa one vrečke oziroma torbice za potovanje. Mi dva z Nino tam potujeva čez slaba dva tedna v Slovenijo s Tamalim, tako da bo to prišlo zelo prav. Wow, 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 wow. Ok, tega je ogromno. Tudi, da se zdaj ustavim, jaz sem čist
padla noter v to odvijanje, ker jaz se res počutim kot za božič. Kvaliteta je cool, no? Jaz lahko potem izbrskam še same cene. Bom ti pustila od spodaj linke. Koliko sem jaz gledala oziroma koliko sem zdaj na zadnje naročila, so zadeve res cenovno ugodne. Pa tudi mislim, da moja koda, ki nasploh velja, to je Q3KAJA15, velja tudi na vse home zadeve. Tako da prečekire, no, imajo pa res fajn stvari za organizacijo, pa za čiščenje, pa za lažje življenje. Pa tudi te zadeve so kvalitetne. Nekaj takega bi sigurno našel tudi v IKEA, glede po kvaliteti recimo. Pa glede na to, da je tudi toliko poceni. Ta varianta je tista brisača taka zelo mehka. Ne vem koliko dejansko briše, ampak je pa cool ideja, no. Ta čist normalne kvalitete, zadežnik pa ti lahko javim, ko malo zapiha. Penilec mleka. Sicer imamo avtomatskega, ampak tudi ta zadeva vedno pride prav, tako da zaupre dal, za eno rezervo, pa če šparamo z elektriko. cool, to pa rabim. To je torbica za nakit. Zdaj, kako sem rekla, mi dva nimava pohištva za storat in moja kopalnica je v škatlah. Jaz nimam kam dati kozmetike, sicer imava res huge kopalnico, dve dejansko in pač mi stvari samo ležijo, nakit imam še kar v vrečki, s katerim sem potovala. Ta zadeva bo pa prišla tok prav, pa glede na to, da jaz tudi nimam ne vem koliko nakita, bo čist dovolj. Kot da mene ta menedžer tega šina pozna. Tole jaz rabim. Tole je noter. Nekaj takega sem jaz že naročala. Meni so luštne te take oske vaze, tukaj nodaš samo eno steblo ali dva. Imam tudi to suho cvetje še vedno zapakirano. Ali pa recimo, daš v noterono visoko svečo. Totalno moj stil. Cute torbica. Po mojem misli, da imam ful nakita. Enako je enaka kot bela, večje predale ima, pa bolj cute je. Kaj pa je to? Kaj je to? Romantic atmosphere. Aja. Mislim pa, da bo ta zadeva prišla ful prav v Oljevi sobi. Vse te lučke in podobe in to njega že zdaj ful zanimajo. Tako da preizkusim. Te so pa toliko moderne. Ne bom zajemala ven, ker zgleda zelo drobljivo. Ampak se poznate te lučke. Te so bojed za boljše vzdušje, za boljše počutje. Bom ti potem pokazala, kako dejansko deluje. Me zanima, kako gori, zato ker mi potrebujemo v spalnici definitivno eno lučko. Tako čist umirjeno, ker imava z Ninotom tako temne zavese. Jaz nisem tega navajena iz prejšnjega stanovanja, ker veste, da je bilo celo stanovanje v steklu, da ne vidim niti olja pred sabo. Tako da, preizkusim. Še ena lučka. Boče vijo, da imam babija. Že imava eno. Če je to ta lučka, deluje na dotik, zdaj nima baterij. Pred zadnja zadeva. Totalno za olje v sobico, zato ker imava mi dva ful te oblačke, pa zmaje, maurice, tako da je to tako čist v naši temi. In pa še zadnja zadeva. Oni po moje vejo, da smo se midva totalno v naravo preselila. To je pavžek. To je za Milo. Poglej, wow, kako bomo roke umivali. Zdaj, ko bo prišel kdo na eno kopalnico, bo prvo zagledal tega pavška. To je pa to, kaj se je skrivalo v tej škatli. Ta video je malenkost bolj za hec. Sem pa prepričana, da mi bo ogromno teh zadev prišlo še kako prav, kot dekoracija in dejansko v uporabi. Jaz ti bom postila v spodaj linke, če jih itak da najdem, poskusi tudi kodo, ker ti prinaša 15% popusta. Pa itak prečekiraj na Shein še njihov home section, ker koliko si lahko videl oziroma videla, je totalno cute in uporabno. In malenkost drugače, no, koliko drugače najdeš v kaki trgovini. To je pa to. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Ciao!